Oh, kako rada bi imela hišo. Lepo hišo. Modro z belimi okenci. Belimi okenci in vrati ter vrtom. Rož vseh vrst. Sanji in dreves, ograjeni z belo ograjo. To bo lepa hiška, ki se bom delila z možem in z njimi imela 5 otrok. In vsi bodo srečni, ker bodo vsak dan jedli piškotke iz moje pekarne. Ja, imela bom pekarno. Pisano pekarno, s čokoladnimi piškotki posutimi, z mrvicami, s sanskimi kolački, s čokoladnim prelivom, z bombončki na vrhu ter češnjo, z najboljšo pito z jabolkami z mojega vrta, z rosnodnevnimi tortami, z borovničevim nadevom, čokoladnim prelivom in oblački smetane, z medvedjimi piškotki z velikim čokoladnim nasmehom, s pečem lahko tudi zvezdice z vonjem po božiču. Spela, kekši se ti žgajo! Oh, shit!